Pozdravljeni v avtomobilnosti, tudi v avtomobilnosti o koronavirusu. Ne tako nepričakovano, saj se njegovi negativni učinki ves čas povezujejo z gospodarstvom, katerega izjemno pomemben del pa je seveda tudi avtomobilska industrija v globalnem, v evropskem in tudi v slovenskem vidiku. In kolateralna škoda je dosegla tudi avtomobilnost. Ja, tako bi kot ponavadi, kot vsako leto, prvo marčevsko oddajo začeli, pa se sprehodimo po ženevskem avtomobilskem salonu. No, tokrat nismo prišli niti do izvoza za avtocesto. Ladies and gentlemen, the 90th edition of the International Motor Show will not take place. This comes as a preventive measure in response to the coronavirus epidemic raging in Europe and legitimated by today's Federal Council injunction to cancel any event gathering more than 1,000 people. There are circumstances over which we have no control. We would like to thank the exhibitors who have shown their confidence in us and who have invested heavily in this event. We are convinced that they will understand this decision. The financial consequences of this cancellation will have to be examined and evaluated in the coming weeks. No, niso samo saloni tisti, ki trenutno utrpijo škodo zaradi koronavirusa, ampak poglejmo z nekoliko širšim objektivom na celotno sliko. Avtomobilska industrija se je pravzaprav s koronavirusom samo še dokončno, kaj ne rečemo, nekoliko hitreje okužila. Ne pozabimo, zgolj v Evropski uniji je v avtomobilski industriji zaposlenih 13,8 milijona ljudi. In še pred nastopom krize povezane z virusom se je zelo dobro vedelo, da se v naslednjih 5 letih napoveduje znižanje delovnih mest za kar 150 tisoč zaposlenih v tej branži. Tako zaradi novih okoljskih predpisov, elektrifikacije, slabše prodaje, ohlajanja gospodarstva. Zdi se, da je koronavirus tokrat samo ves proces nekoliko pospešila. Pa predvsem ne prezrimo, predvsem na Kitajskem. Dva pomembna vidika bi radi v avtomobilnosti poudarili. Prvič, da avtomobilska industrija že zadnjih 10 let beleži izjemne prirastke. Torej, v nekem trenutku se je nekaj moralo ohladiti in nekoliko zmanjšati. Drugič, da je največji prirastek se zgodil prav na Kitajskem, kjer je iz približno 65 milijonov na leto prodanih avtomobilov v zadnjih 10 letih prišlo do 84 milijonov prodanih avtomobilov. Vsako leto se tam proda po 20 milijonov novih avtomobilov. Padec februarja je bil skoraj 90-odstotni. Nekakšni izhod v sili za Evropo, predvsem nekoliko manj za Ameriko, pa je, da je to prizadelo predvsem kitajske proizvajalce in bistveno manj naše, evropske, kot tudi evropske dobavitelje. Velja pa sicer seveda pregovor, da ko nekdo kihne v Nemčiji ali Franciji, čez 2 meseca zbolimo ne samo v Sloveniji, tudi na Madžarskem, Češkem in Slovaškem, ampak to se zaenkrat še ne dogaja, ker, kot rečeno, vse skupaj ostaja bolj rezervirano za kitajski trg. Če gremo nazaj na ženevski avtomobilski salon, ta bi moral tokrat biti 90-tič, se pravi od začetka prejšnjega stoletja, z vmesnimi pavzami med obema svetovnima vojnama. No, avtomobilski saloni pa so se v zadnjih letih tudi zaradi morda ohlajanja rahlo spreminjali. Nekatere znamke namreč niso več prišle, tako kot je bilo včasih, na vsak avtomobilski salon, bodisi Pariz, Frankfurt ali Ženevo. In zato so se organizatorji odločili, da malo popestrijo obsalonsko dogajanje s tako imenovanim tehnološkim paviljonom, poznanim tudi iz ljubljanskega avtomobilskega salona nekaj let nazaj. Tam bi na trasi dolgi 450 metrov lahko novinarji in pa seveda javnost, kasneje, ko bi se odprla vrata, testirali električne avtomobile. Morda tudi s kakšnimi zametki oziroma asistenčnimi sistemi, ki že nakazujejo na avtonomno vožnjo. No, zdaj bomo rešitev iskali drugje in tako se je avtomobilski salon, nove predstavitve, tudi izbor za avto leta seli na splet.